Ja, lepo pozdravljeni na četrtem dogodku letnika predavanja Inštituta za delovske študije, posvečenega planskim gospodarstvom. Takrat bo predaval Uroš Mekanovič, asistent na Fakulteti za arhitekturo, doktorski študent in član programskega odbora IVŠ-ja. Predam besedo Urošu, naj povem, da ob 8. Se nam godi glasbeni dogodek, tako da bomo pač nekoliko prej zaključili. Uroš, besede. Hvala. Sam ne bom jaz nastopil. Lep pozdrav sem. Hvala, da ste prišli na ta deževen dan. Prej se lotam teme, ki je socialdemokratsko planiranje mest v obdobju Weimarske Nemčije pa Rdečega Dunaja, bi začel z enim orisom intelektualnega konteksta, iz katerega lahko izhajam kot arhitekt, ki sicer raziskuje ali pa se ukvarja z arhitekturnimi ideologijami in s položajem arhitekturnega dela znotraj kapitalističnega razvoja. Zanašal se bom na dela italijanskega arhitekturnega zgodovinarja Manfreda Tafurija, ki je sodelavci v Benetkah na tamkajšnji fakulteti za arhitekturo v 70-ih sistematično raziskoval arhitekturne avantgarde. Rezultat so neke arhitekturno-teoretske študije od nastanka ameriške stolpnice do socialističnega mesta med prvo sovjetsko petletko, potem študije Weimarske stanovanske socialne politike, o čemer bom govoril danes, tudi o povojnem modernizmu in tako dalje. In zdaj v grobem bi to Tafurjevo splošno tezo glede teh avantgard povzel tako, da zgodovinske avantgarde so imele ali pa iskale neko funkcionalno vlogo v razmerju do ene stopnje kapitalističnega razvoja. In te vloge so bile potem, ko je kapitalistični razred razdelil druge anticiklične instrumente za obvladovanje svojih kriz, so bile te vloge presežene. Ampak dokler so te avantgarde aktualne, se kot neki intervencijski modeli pripenjajo na različne ideologije, in te intervencijski modeli naj bi konstruktivno razrešali pač neke omejitve, ob katere trči kapitalistični razvoj, ko se sooča z mestom ali pa s prostorom, kakorkoli. Te omejitve v tem našem primeru, ali pa ko bom danes govoril, ali pa ozadje tega, kar bom danes govoril, so neproduktivnost podedovanega prostorskega stanja predindustrijskih mest, večanje oziroma koncentracija stanovanskega primankljaja, to, kar temu odgovarja politična, moralna in higijenska nevarnost urbanega proletarijata in pa tehnološka zaostalost gradbene industrije. Zdaj, ta teza je imela neko polemično funkcijo v odnosu do povojne arhitekturne kulture, ki je takrat neuspešno poskušala obnoviti neke herojske funkcije modernistične arhitekture, ampak je danes sem posredno pomemben. Bolj pomembno se mi zdi izpostaviti, da prej so ti učbeniki arhitekturne zgodovine bili, učbeniki arhitekturne zgodovine so bili napisani in objavljeni v kontekstu neke skupine italijanskih marksistov v tej njihovi reviji Contropiano. Revija je ustanovljena konc 60-ih strani operaističnih militantov in intelektualcev, ki so zdaj že celo desetletje tudi mogoče malo razočarani, vključeni v izvenstrankarske in izvensindikalne delovske bitke. Ta revija je neko v bistvu teoretsko ali intelektualistično nadaljevanje tiste slavne revije Klase operaja. Lahko bi rekel, da gre recimo za operaiste, sem takrat ne vem, če uradna periodika tako to šteje. In vse to se dogaja v enem kontekstu, ki ga je prejšnji teden opisoval, ali kaj je sorodan temu, kar je prejšnji teden opisoval Gal Krizmanič, to povojno obdobje rekonstrukcije, neko obdobje, ko je nujnost kapitalističnega planiranja samoumevna.
te kontropijanovci zdaj razvijajo neko kritiko tega kapitalističnega planiranja in kritika je prav pač v grobem to, ne, da je to planiranje kapitalistično, torej, da planiranje, razvoj, modernizacija, tehnologija in tako dalje niso pač razredno neutralni procesi, kar je zdaj meni zanimivo, da se v tej reviji redno pojavljajo arhitekti, ne, čeprav niso znani potem, da bi ali pisali v takih revijah, in te arhitekti pol sestavljajo to slavno katedro v Benetkah, ki ni neka marginalna šola, ampak je v bistvu zelo takrat svetovno pomembna. No ja, zakaj se pa arhitekti pojavljajo v reviji, kjer je naslov revije je v bistvu kontraplan? Zakaj bi se arhitekti pojavljali v takej reviji skupaj s temi s to smetano marksističnih ali pa izven parlamentarnih marksističnih intelektualcev? Je zato, ker so v tem povojnem obdobju imeli v bistvu prvo osebno izkušnjo, bili so vključeni v veliko javnih shem planiranja, prostorskega načrtovanja, ne, poskusov modernizacije gradbenega sektorja, poskusov modernizacije mest na jugu Italije. Velikih je bilo zaposlenih tudi pri temu naprednem tovarnarju Olivetiju. No in iz te izkušnje oni potem razvijajo to kritiko kapitalističnega razvoja v bistvu. Ok, zdaj pa lahko začnem z tem, o čemer bom predaval. Torej, za predstavitev socialdemokratskih urbanističnih poskusov v tej nemško govoreči srednji Evropi v prvi tretjini 20. stoletja sem se odločil, ker se mi zdi v nekih točkah aktualni. Torej, takrat organizirano delovsko gibanje v bistvu prvič razdela politične prakse in instrumente boja z zemljiško rento, instrumente zadružnega upravljanja, socialne stanovanske gradnje, instrumente tehnološke prenove gradbenega obrata. In s tem te teme v bistvu prvič postanejo poseben cilj delovskega gibanja. In tudi sodobna levica postavlja te teme, vsaj kakor so, mislim, povezane in so povezane s stanovanskim vprašanjem, tudi sodobna levica te teme postavlja v središče, nekatere od njih. In pri tem se večkrat posredno ali neposredno sklicuje prav na te poskuse, predvsem na Rdeči Dunaj, ki ima še danes v bistvu recimo občutne dobre posledice za stanovanski trg, za stanovanski trg tam. Na drugi strani pa sodobna angažirana arhitektura tudi ima svoje mite Rdečega Dunaja in tudi vajmarskih projektov, ampak pri tem arhitekturnem sklicevanju na te zadeve je ponavadi ta neka enotnost, ali pa ta globja povezava med političnimi, gospodarskimi in temi urbanistični cilji spregledana in s tem pač tudi njihova kompleksnost. Torej, da bi izpostavil zdaj to enotnost teh nekih ideoloških, arhitekturnih, estetskih ciljev, bi začel z nemškimi umetniškimi avantgardami v obdobju tik po vojni in v času tako imenovane novembrske revolucije v Nemčiji. To bi zdaj sem sledil enemu impulzu nemških intelektualcev, ki so takrat poskušali konstruktivno ali pa eni tudi destruktivno poseči v takratno politično situacijo. Ne bom naredil enega pregleda vseh teh avantgard, v kakšnih odnosih so bili s katerimi političnimi opcijami, ampak sem na nekatere, ki se mi zdijo posebej zgovorne. To je neka kartica, takrat je bilo popularno ustanavljati svete. Torej, umetniški delovski svet je ustanovljen po vzoru vojaških in delovskih svetov, ki so jih ustanavljali stavkajoči delovci in vojaki v Nemčiji ob koncu vojne. In oni se tudi jih ustanavljajo po vzoru iz Rusije iz začetka stoletja. In tudi druge umetniške skupine se sklicujejo na to tako imenovano novembrsko revolucijo, naprimer November grupe. V teh skupinah imajo po mojem še največjo vlogo arhitekti, veliko je tudi
prekrivanja članstva, tako da vse čas govorimo o enih in istih arhitektih. Torej, ja, te umetniške avantgarde se že od samega začetka razumejo kot neki politični projekti, simulirajo politične stranke, pišejo manifeste. To, da dokler ne vstopijo v javne institucije kot profesionalci, predvsem za arhitekte, je bila takšna, je bila takšna pot zelo, zelo mogoča, za pesnike verjetno malo manj. Ampak dokler torej ne vstopijo v te institucije kot profesionalci, je njihovo sklicevanje na to revolucijo, na socializem, zelo, ne vem, romantično, utopično, sklicujejo se nek humanitarizem, predvsem so pa zelo nedoločeni v tem. V točkah, kjer pa v bistvu v tem po revoluciji, ne vem, predvidevajo svoj nov institucionalni položaj, pa so v bistvu veliko bolj natančni. Kaj sem zahodil to katedralo? Ja, mislim, tle sem mogoče sem to vodil spostavljati. Torej, to je katedrala Feininger, jo je naredil, ponazarja kao socializem. To sem se vodil pokazati, da se vidi, da imamo neko to romantično idejo socializma ali pa vsaj pokaza ta kontrast mogoče med tem, kaj postane ta podoba revolucije, na katero prvo pomislimo, ne, naprimer, podoba revolucije, na katero prvo pomislimo, ali pa podoba planskega gospodarstva, na katerega prvo pomislimo, je ta, ki se pojavlja tudi v plakatih za ta predavanja, ne, nekaj, ki razvijajo ruske avantgarde, tudi razvijajo nemške kasneje, ampak Rusi pač malo prej, zato ker malo prej mora začeti delati. No ja, nazaj na ta umetniški svet, torej v njihovem programu lahko beremo, da jih vodi naslednji slogan. Umetnost in ljudje morajo tvoriti enotnost. Umetnost ne sme biti več užitek peščice, temveč mora prinašati veselje in hrano množicam. Cilj je združitev umetnosti pod okriljem velike arhitekture, odslej umetnik kot oblikovalec senzibilnosti ljudi, je edini odgovoren za zunanjo podobo novega naroda. On mora določiti meje oblik od kipov do kovancev in znamk. In na podlagi tega zdaj oni postavljajo 6 zahtev. Ne vem, priznanje javne narave vseh gradbenih dejavnosti, razpustitev Kraljeve akademije umetnosti, Kraljeve akademije arhitekture, Pruske kraljeve državne komisije za umetnost in nadomestitev vseh teh organov z drugimi, ki so ustanovljeni iz samoorganiziranih umetniških teh skupnosti, brez vpliva države, osvoboditev celotnega izobraževanja, vitalizacija muzejev, organizacija vladnega oddelka, ki bi v okviru prihodnega oblikovanja zakonodaje zagotavljal promocijo umetnosti in tako dalje. Torej, navezovanje avantgardnih skupin na politiko sicer ni enoznačno za vse struje, kot sem že rekel, ampak tekom tega postopnega poraza revolucije se manjša v bistvu manevrski prostor za tiste avantgarde, ki so bolj naklonjene mogoče levejšim krilom ali pa komunistični stranki ali pa sploh niso, niso strankarsko opredeljeni. Oziroma, bolj rečeno, uresničevanje teh programov avantgardnih se bo moral zgoditi, ne, postaja jasno, se bo moral zgoditi nujno v navezavi na to večinsko nemško socialdemokratsko stranko SPD. Torej, to, kar oni želijo, je politizacija tehnike in ta oblika politizacije tehnike, ki edina lahko preživi to revolucijo ali pa edina bo imela prostor za obstajati v nekih uradnih institucijah po revoluciji. To obliko najboljš predstavlja Martin Wagner, arhitekt in urbanist. Leta 19 se včlanil v SPD in se vključil direkt v razpravo o svetih in podružbljanju, socializirung. Ja. Tukaj vidimo en njegov načrt za gross Siedlung. Siedlung je tipologija soseske, popularne, danes bi rekel, mogoče spanje na tele. Tukaj že on poskuša racionalizirati
standardizirati gradbene postopke, da ostal, ali pa da se proba izogniti čim več pauzam med gradnjo, proba zmanjšati neproduktivne stroške. Gradnja se zavleče v revolucijo in tudi mislim, da gradbeniki na tem njegovem gradbišču ustanovijo tudi svoj delavski svet. In on takrat ugotovi, da največji problem, ne, sodobne družbe je, je konflikt med delom in kapitalom. Tle je še mogoče neka, torej, ne vem, se tle dobro vidi, kam pride, ampak to je sem eno, tle bi sem pokazal, da torej, to pa je naredil Bruno Taut, ampak da se vidi, da so pol sodelovali med sabo. Ta Bruno Taut je bil podpis, Martin Wagner se ni tako aktivno vključeval v te avantgardne poskuse, on je bil že preveč konstruktiven ali pa preveč podjeten arhitekt še med vojno. Ampak so drugo je naprimer tle z Bruno Tautom, ki pa je podpisnik prej tistega programa, prvi podpisnik tistega programa, ki sem ga prej bral. Ta Martin Wagner se s svojim besedilom socializacija ali podružbanje gradbene industrije neposredno pač vstopi v razpravo, v socialdemokratsko razpravo o delovskih svetih in v to razpravo vstopi z nekim planom podružbanja gradbene industrije. Da bi sem izpostavil neke zanimive točke iz tega besedila. In najprej to, da v uvodu on svoj prispevk predstav kot neko praktično dopolnilo doslej zgolj nekih teoretskih načrtov iz Erfurtskega programa ali pa iz Kautskega osnutka socialističnega akcijskega programa. Pravzaprav začne z neko kritiko socialdemokracije, da v vseh teh letih ni pripravila v bistvu enega praktičnega načrta za podružbljanje gradbenega sektorja. Druga stvar, ki mi je zanimiva, je, da naredi, da začne z neko hvalnico srednjeveškim gradbenim delavnicam, tako imenovane Bauhutan, kjer poudarja, da sodelovanje v teh delavnicah ni temeljilo na nekih konfliktih, ampak na nekem bratstvu in na delovni etiki. In sodobna industrija pač to spodkopava. Sodobna industrija pravi spodbuja konflikt med delavci in upravo. Torej, ampak njegov načrt podružbenja gradbene industrije je mogoče specifičen ali pa značilen za vlogo, kakšno jo bo imela SPD v upravljanju razrednih odnosov v Weimarski Nemčiji. Torej, Martin Wagner ustraja, da podružbene gradbenega sektorja zaradi specifik gradbene industrije ne more potekati v obliki nacionalizacije. Nacionalizacija je primerna, pravi on, sem za tiste industrije, kjer sta proizvodnja in prodaja dosegla neko maksimalno raven zveznosti, enostavnosti, predvidljivosti. In samo v takih industrijah, samo take industrije lahko tolerirajo recimo dodatno neko plast birokratizacije, pravi on, ki bi jo prinesla nacionalizacija. In za tiste značilnosti, ki gradbene industrije, ki to onemogočajo, so projecirane, torej izvaja se na samem mestu, ne izvaja se v tovarni, ampak je vsakič pač na lokaciji. Je zelo specializirana in različne obrti, ki se vključujejo v gradben proces, niso konsolidirane. Je sezonska, torej odvisna od letnih časov in nasplošno od vremena. Odvisna je od dobave gradbenega materiala. Gradbeni delavci so mobilni oziroma ravno zato, ker je sezonska in vezana na lokacijo, nima v bistvu stalne armade delavcev, ampak no, zaradi tega tudi strukturno so bolj delavci na gradbišču, niso iz tam, kjer je v bistvu, kjer je gradbišče. Ne. In pa ja, deluje po naročilu, ne more kupičati zalog, torej se ne more odzivati na ta način na trg. In usmerjena in omejena je na lokalni trg, na tisto, kar je dostopno na lokalnem trgu. In na podlagi tega Wagner, ne, kot nek izkušen strokovnjak in ves čas povdarja, ne, da je on izkušen strokovnjak iz stroke, na podlagi tega on trdi, da je pač nujni pogoj ali pa pogoj podružbljanja gradbene industrije to, da se pač ohrani konkurenca med posameznimi gradbenimi obrati in da se ohrani prosto določanje višine plač.
delavcev, ki jih najemajo te zadruge. In zato pravi on, da primerna organizacijska forma za podružbeno gradbeni obrat pravi, da je podobna delniški družbi in bolj razvija celo sestavo, celo schemo, organizacijsko schemo, sestavljena iz uprave in v upravi so seveda arhitekti, tehnično osebje, neki biznismeni. Ta organ je zadolžen za projektiranje zgradb, za vodenje teh projektov in pol, ko je gradbišče v teku, temu gradbišču pripada, torej samo za časa poteka tega gradbišča, lokalni svet, ki je sestavljen iz predstavnikov zaposlenih na gradbišču, ampak tudi iz predstavnikov iz te uprave. Ta organ skrbi za organizacijo na gradbišču. Potem je še predsedstvo, ki skrbi za letne proračune, določa plače, določa tudi kosovno mesto, odpušča, zaposluje. To je še en stalni organ, pa še en stalni organ, ki upravlja on sindikat, ampak ta sindikat je v bistvu sestavljen tako, da prevzema tudi funkcije, ja, prevzema funkcije tradicionalnega sindikata, recimo, zastopa delovske interese, ampak hkrati je mišljen, vsaj v tej njegovi schemi, da zastopa tudi, torej da prevzema neke funkcije združenja delodajalcev, da prevzema tudi neke funkcije javnih servisov, naprimer organ je zadolžen za arbitražo, in za deljenje presežkov med deležnike. In zdaj zanimivo je, da v tej njegovi organizacijski schemi je predvideno ful veliko vzvodov, več vzvodov za nadziranje oziroma pomiranje zahtev članstva oziroma delavcev in edini predviden vzvod nekih delavskih zahtev je v bistvu predviden v tem lokalnem svetu, ki je začasni organ. In itak podrejen sindikatu, ki ima tudi funkcijo pač pomirjanja lokalnih gradbišč. Zanimivo je tudi, da je predviden en dvotirni sistem delavcev, seveda zaradi kao te specifike gradbene industrije, torej stalnih zaposlenih in začasnih delavcev. In pravice začasnih delavcev so bolj omejene, ker ne bi imeli dolgoročnega interesa v firmi. In zdaj ta delež presežkov, ki vseeno ne v tej podružbeni firmi pripada vsem. Wagner predvidi recimo, da bi ta presežek, ki pripada tem začasnim delavcem, da v bistvu se ne bi njim izplačoval, ampak da bi se plačal kot neka dajatev v socialno blagajno. Vsi te mehanizmi od omejevanja potencialnih terjatev strani delavcev do konkurence med posameznimi obrati ne bi zagotavljali to, kar pač matra gradbeno industrijo. Oziroma gradbeno industrijo in Nemčijo, torej, da bi zagotavljali ustrezno cenovno dostopnost zgrajenih stanovanj in pod temi Wagnerjevimi pogoji ne bi bilo zagotovljeno tudi, da bi se gradnja lahko racionalizirala. Plače pa ostale pač dovolj nizko, da se strošek izgradnje ne bi preveč narastel in s tem bi pol narasle najemnine in potem stanovanje ne bi bila dostopna. Zdaj tisto sklicevanje na tisto bratstvo in delovno etiko srednjeveških Bauhuta je pač zdaj to ideološko dopolnilo temu. Prav tako, kar je zanimivo, citira tudi Lenina v enem Leninovem spisu iz 18 iz pravde, ne vem kako je, ker Lenin tudi zagovarja neke nujnost delovne discipline, terorizacijo delovnega procesa, konkurence. Ampak torej družbene, kot ga zagovarja Wagner, je bolj instrument, ki ga pač sindikalni management uporablja, da upravlja pač z delovno silo, ne pa, da torej ta produkcijska zadruga v bistvu upravlja s cilji produkcije, ki jih recimo narekuje sam razred. Zanimivo mogoče še to, ne, da te značilnosti gradbene industrije, ki po Wagnerju naredijo to industrijo neprimerno za nacionalizacijo, so ponovati tudi te značilnosti, ki v bistvu naredijo takšno, da je gradbena industrija strukturno-tehnološko zaostala. In to so problemi, ki bojo pač recimo ves čas spremljali.
Začne pa on, torej ni ostane to samo na papirju, on začne v bistvu takoj že istega leta to, kako on pravi temu, delno podružbljanje gradbene industrije, ne, in ustanovi prvi berlinski ta sociale Bauhute, ne, to produkcijsko gradbeno zadrugo. Leta 20 ustanovi tudi združenje teh gradbenih zadrug. In to so neki pač praktični korake k uresničevanju njegove scheme. Naslednja stopnja pa... Torej, po letu 23, po stabilizaciji ekonomije, torej te Wagnerje poskuse, ki sem omenil, to so v bistvu dost lokalni, pa omejeni, ne pa, kakor on prav, ne, torej postopno podružbanje. Po letu 23, po stabilizaciji ekonomije, pa ta spopad med delom in kapitalom se prenese na neko... se prenese v bistvu na spopad med dvema sektorjama, na spopad med nekim socialnim sektorjem, ki ga upravljajo uradni organi delovskega gibanja, sindikalna konfederacija ADGB in pa socialdemokratska stranka. Torej med tem sektorjem pa med zasebno industrijo. Torej na eni strani, ne, zasebna industrija, torej vglavnom, ne bom vglavnil tega, kaj se zgodi, ampak torej tista kriza v Porurju, ko Nemčija ne more več odplačovati reparacij, Francija zasede Porurje, ustanovi se komisija, da pač razreši to krizo, cilj te komisije je, ok, da pomiri strasti, ampak tudi, da najde način, da bo Nemčija lahko nadaljevala z izplačili teh reparacij. In Nemčija dobil v bistvu ogromno posojilo iz ZDA in nemška industrija v bistvu, ok, tudi reformirajo centralno banko in davčna reforma je, torej stabilizira se valuta in ful velik pritok kapitala za nemško industrijo. Na drugi strani pa se ukrepi tudi, mislim, se malo pojača tudi ta socialna politika, vajmarska socialna politika. Zagotovijo se pač finance, zagotovijo finance za izvajanje stanovanske politike, ker temelj vajmarske socialne politike je bil nadzor stanovanskega trga z nekim programom državnih posojil, nekim gradbenim, samorganiziranim gradbenim podjetjem in zadrugam, torej zakon o državnih posojilih neprofitnim gradbenim družbam, je sprejel že pruski državni zbor leta 18 in na federalni ravni je bil sprejet že istega leta oktobra, torej še pred revolucijo. Ampak za izvajanje tega zakona nikoli ni bilo, mislim, do leta 24 ni bilo sploh denarja, torej se ni zares izvajal. Edina politika v tem času, edina vajmarska politika, ki odgovarja na stanovansko vprašanje, je v bistvu omejitev najemnin. No ja, ampak februarja 24 uvedejo nov nepremičninski davek, ki cilja na tiste lastnike nepremičnin, ki so imeli v tem obdobju visokih inflacij dolgove in ki jim je v bistvu inflacija, hiperinflacija odplačala te dolgove. Torej in s tem davkom zagotovijo dovolj financ in obdobje, torej od 24 naprej, je neko zlato obdobje te vajmarske socialne politike. Zanimivo mogoče pred tem, da se te Bauhute, ne, ki jih ustanavljajo, se morajo reformirati, zato ker, da bi bile upravičene do teh javnih ugodnosti, se morajo odreči tisti svoji postavki v statutu, kjer v bistvu delijo družben presežek, ne, torej morajo se še bolj strukturirati kot delniške družbe, kot običajne delniške družbe. No ja. Ampak ta sindikalna konfederacija ustanovi ta DEVOG, ki se zdaj v to stanovansko preskrbo na državni ravni vključ kot nek demokratičen ali pa kot neka potrošniška zadruga ali pa, ja, demokratično upravljena
demokratično upravljan naročnik, lastnik in upravljalec stanovanj. Kapital mu zagotovijo različne vključene potrošniške zadruge in sindikati, deluje na državni ravni, ima 11 hčerinskih družb, ki delujejo v posameznih mestih, Bihar deluje v Berlinu. In zdaj ta Perec Naftali, vodja ekonomskega raziskovalnega oddelka v ADGB, v svojem delu Ekonomska demokracija, njeno bistvo, pot in cilj, opiše naloge DeVoga in tako pravi. V skladu s statutom je namen družbe DeVog spodbujanja stanovanske gradnje z zagotavljanjem zdravih in primerno opremljenih stanovanj za javne uslužbence, zaposlene in delavce s sodelovanjem v okrožnih in lokalnih gradbenih združenjih ter takih gradbenih podjetjih, ki služijo predvsem manjši stanovanski oskrbi manj premožnih skupin prebivalstva. Poleg tega družba DeVog zastopa interese vseh, ne delavcev, pri vseh stanovanskih zadevah, sklepa hipotekarna posojila, nabavlja jamstva in subvencije za gradbene stroške, za neprofitna gradbena združenja, obdeluje gradbene in nastalitvene črte, bla, bla, bla. In ta, torej ta veliko združenje potrošniških zadrug se kombinira s tem, torej s temi združenimi Bauhutami, torej produkcijskimi zadrugami in med sabo, ne, v bistvu med sabo trgujeta, mislim, eni naročajo od drugih. Ja, in ta, torej, ta Naftali pravi, torej, da na eni strani to gibanje Bauhutan, in DeVog je mogoče razumeti kot seme sindikalno nadzorovanega skupnostnega gospodarstva v gradbenem in stanovanskem sektorju. Na eni strani DeVog kot javna organizacija za upravljanje stavb in stanovanj nadomešča zasebne kapitalistične gradbene špekulante in lastnike hiš, po drugi strani pa produkcijsko gradbeno podjetje organizirano v združenje socialnih gradbenih podjetij izpodrivajo gradbeno podjetništvo kot lastnika proizvodnih sredstev in gospodarja proizvodnega aparata. Začetki so zaenkrat skromni, na razvoj vplivajo ugodne povojne razmere, to pravi spodbujanje gradnje z javnimi sredstvi, vsekakor pa, so še vedno možnosti za širitev demokratičnih oblik gospodarstva. Torej, delovsko gibanje zdaj po tem zakonu o financiranju javnih stanovanj in reorganizaciji teh zadružnih struktur upravlja zdaj z dobršnim delom stanovanskega sektorja, uživa skoraj monopol. Na drugi strani pa v bistvu ostajajo zasebna podjetja nedotaknjena, ne? Naprimer dobavitelji gradbenega materiala. Pravzaprav vsi sektori, ki jim v bistvu ta stanovanska politika lahko da neko platformo za akumulacijo, ne? Recimo transport. Na drugi strani vsi te sektori ostanejo v bistvu nedotaknjeni, niso podružbljeni, pospešeno se razvijajo na tej novi podlagi in cene vseh teh storitev in izdelkov, ne, zasebnih firm v veliki meri določajo, v bistvu vplivajo na končne cene storitev in izdelkov teh podružbenih, tega podružbenega sektorja, ne? In s tem tudi določajo v bistvu, v kakšni meri je dejansko dostopen. Ampak ta nov okvir, ki ga vzpostavlja DeVog, ne, to neko kompaktno upravljanje in potegovanje za te predvidljive in stalne finančne tokove na državni ravni, organe delovskega razreda spremeni dokončno iz politične organizacije v nek nabor socialnih storitev in prav tako se mora zdaj arhitekturna institucija ali pa arhitekti se mora zdaj v bistvu razviti neka stroga tehnika, arhitekturna tehnika izvajanja teh storitev in največjo vlogo pri tem bojo imeli ali pa najbolj vidne vloge ali pa največ odgovornosti pri teh bojo prevzel Wagner, ki sem ga že omenil, tudi Taut, ki sem ga malo omenil, pa ga ne bom več,
pa Ernst May. Vsi so poklicani, da pač izpeljajo to, neko, to novo tehnično intelektualno vlogo in v letih od 24 do 29 razvijajo tisto, tisto najbolj značilen arhitekturni izraz hotel demokracije. Da se bom osredotočil na, na Frankfurt, oziroma na tega Ernsta Maya. Torej, SPD župan Landmann leta 25 povab Maya, da prevzame z eno tehnično organizacijsko vlogo v teh novih načrtovalskih strukturah, ki so jih spodbudile te, te nove možnosti javnega financiranja. In zdaj specifične tehnike, ki jih razvijajo te arhitekti, se ne tiče več zgolj organizacije podjetij, organizacije gradbenega obrata, organizacije gradbišča ali racionalizacija delovnega procesa, kot je to recimo mogoče domet pri Wagnerju, ampak se tiče same standardizacije razporeditve, dimenzije in zasnove bivalnih prostorov, izgradnjo Frankfurta, izgradnjo Frankfurta spremljajo publikacije, filmi, kjer so v bistvu predstavljena navodila, kako se pravilno uporablja zdaj ta nova stanovanja in opremo, kako se obnaša v teh stanovanjih in tako dalje. Ampak vse te nove tehnike, ki jih razvijajo, naprimer existence minimum, ki je pač nek poskus določitve minimalnih, uporabnih in sprejemljivih dimenzij stanovanjskih prostorov, ali pa tudi prefabrikacija gradbenih elementov, se vse izkažejo, da so v bistvu nezadostna orodja, ko se pač cene gradbenih materialov lahko prosto določajo. To je primer enega projekta značilnega v Novo Frankfurtu. Tam sta mogoče še najdražji izpadla. Torej te, ta socialna politika v bistvu postane nedostopna, nedostopna svoji ciljni publiki, postane usmerjena v recimo srednji sloj, tudi celo višji srednji sloj. Za namene tega se začne tudi, mislim, se začne tudi usporeden projekt, ne, nekih, torej za te najnižje sloje ali pa za brezdomce, brezdomne, se začne tudi nek usporeden projekt nekih podstandardnih stanovanj, torej opravi se cela ta pot nedoločenja minimalnih sprejemljivih standardov in hkrati se mora v bistvu zagnati tudi projekt neke podstandardne gradnje. In zdaj, mislim, okay, da je v merilu celotne stanovanske krize, to ni to, ni to, kam, to, ni, to, to ni mogoče najbolj, najbolj izrazit pojav ali kakorkoli, ampak sem za demonstracijo pač protislovja teh socialdemokratskih programov, mislim protislovja, oni zavestno to vidijo tudi kot protislovje, so razočarani nad lastnimi programi, ne. Torej nove tehnike gradnje, ki jih uvedajo, te racionalizacije gradnje, manjšanje, večanje organske sestave gradbenega obrata, ne, privedejo tudi v bistvu do nove skupine, do nove marginalizirane skupine, ki so po neki ironiji v bistvu bivši obrtniki, ki so bili vezani na gradbeno industrijo, ki so pač zdaj postali tehnološki višek. Sem slike so črnovele, če ne, je bilo več stvari tudi pisanih. Pri Frankfurtu bi rad sem, mislim, kar se tiče teh arhitekturnih delov, karkol, se mi zdi pomembno omeniti še to, frankfurtsko kuhno, ki jo razvila in zasnovala Margaret Schut Lihotzky. To je mogoče najbolj občuten izum tega weimarskega modernizma. Dejansko se mi zdi, da je
dejansko ohranil neko političnost, ne samo neko simbolno političnost, nek političen namen. Mi samo kaj lahko rečemo, da gre za neko ponotranjenje terorizacije, ampak politični namen je pa v bistvu osvoboditev ali pa razbremenitev gospodin od gospodinskega dela. In na tehnični ravni je pač to, je bil to uspešen projekt. Torej, kako se v stari kuhni treba premikati, ni racionalno, in kako se v novi kuhni lahko ful bolj racionalno premikamo. Kot sem že namignil, da kritiko in razočaranje na temi eksperimenti razvijajo že tisti, ki so v bistvu jo pomagali oblikovati. Ponovati se odgovornost za konc teh poskusov zvali na začetek gospodarske krize, konc 20-ih, ali pa na prihod nacistov na oblast, in formalno je to res, in pač na eni točki zmanjka denarja, ali pa na eni točki so pač te izvajalci ali pa nosilci teh politik ukinjeni. Ampak kritiko teh poskusov razvijajo že oni sami. Omenil bi mogoče Hilberzheimerja, ki je profesor na Bauhausu. Nisem kaj preveč omenil Bauhausa, ki je dosti znana zadeva, ima veliko pomenov, ne vem, kar tiče razvoja arhitekturne pedagogike, ampak ene ambicije so bile tudi, da bi Bauhaus prevzel nek research wing, da je bil neko research krilo te podružbene gradbene industrije, kar se nikoli ni zgodil. Vlano Hilberzheimer je profesor na Bauhausu in napiše tako neko, recimo, teoretsko kritiko taktike umeščanja teh naselij, ki so vsa seveda umeščena na obrobja mest, na obrobja mest, to zato, ker je tam lažje izvajati zemljiško politiko, lahko je tudi cenejša zemlja, kar je nujno, ker hoče zmanjšati stroške. No, ampak on kritizira to taktiko teh izoliranih uresničenih enklav demokratične ekonomije, da zelo naivno obravnavajo metropolo. To uporabljam Grossstadt kot recimo nek koncept. Torej, da naivno obravnavajo metropolo kot nekaj, čemur se lahko enostavno pač izogneš. On teoretizira v tej metropoli kot o neki produktivni sili, ki ne pozna centralizacije ali decentralizacije, ker je v bistvu enakomerno zajela ves teritorij. In da zanesljivi urbanistični posegi v takšno realnost so mogoče le skozi centralno planiranje, ki presega nacionalne meje, ki presega itak sektorske meje in pa tudi nacionalne. In ta kritika se je potrjevala tudi v realnosti, torej te zidlungi, te soseske so brez teh nenehnih javnih izdatkov ostali v bistvu nerentabilni, generirali so pa pač v bistvu razvoj, okoli njih so enostavno rečeno v bistvu, je ta vajmarska socialna politika komunalno upremila zemljišče, na kateri je pol to kapitalistično nepodružbeno mesto lahko se razširilo in na tistih in širilo v bistvu tudi recimo stanovansko krizo, ki naj bi jo socialna politika dejansko reševala, ampak jo je, kot bi se mogoče izrazil Engels, jo je samo je stanovansko vprašanje samo odprla na novo. Tudi Wagner, ki sem ga na začetku omenil, leta 1931 izstopi iz SPD in spiše več dolgih kritik te socialdemokratske zemljiške politike. Krivdo sicer prepiše recimo individualnim nesposobnežem, tudi razočarano ugotavlja, da so mestne uprave doslej bile le nočni čuvaj potratnemu sistemu, da je urbanistično načrtovanje v Nemčiji farsa, da je zaenkrat urbanistično načrtovanje možno le v Sovjetski zvezi, se nam je Rusija pokazala, da urbanistično načrtovanje ne more biti nič drugega kot gospodarsko planiranje.
In ta razpad sistema bo se upadel v bistvu z enim poročilom, ki ga je Ernest May poslal iz Sovjetske zveze leta 30, torej ta Ernest May, ki je delal v Frankfurtu, je bil leta 30 povabljen, skupaj s celo njegovo ekipo, je bil povabljen, Majerova brigada, je bil povabljen za dobo 3 let v Sovjetsko zvezo, da pripravi krovne urbanistične načrte za 20 mest in v tem poročilu piše v bistvu ful navdušen o razvoju urbanističnih teorij v Sovjetski zvezi in koliko stvari mu je kot urbanističnemu, kot planerju, koliko stvari mu je omogočeno. Omen tudi ja, da ima, torej, da do konca prvega leta, da je dobil nalogo, naprimer, da mora izvesti stanovanje oziroma mesto za 700 tisoč ljudi. Seveda, verjetno vsi instrumenti, nisem se poglabljal to, tako da, verjetno vsi instrumenti planiranja, mogoče v naslednjih predavanjih bomo to zvedali, vsi instrumenti planiranja v prvi 5 letki še niso pač razviti in marsikaj sklepam je bilo tudi tam farsično, ampak kar je tle pomembno, je, da te vajmarski arhitekti, v bistvu na podlagi neke svoje zapoznele ugotovitve iz te lastne izkušnje, cenijo nekaj, kar je v Sovjetski zvezi mogoče samoumevno. In sicer to, da prostorska politika, da načrtovanje prostorskega razvoja ne more biti pač osnovano samo na socialnih servisih, ampak zahteva tudi planiranje industrije, narekovanje produkcije, produkcijskih ciljev. In še ena očitna prednost sovjetske situacije je pač je verjetno nacionalizacija zemlje, ker vajmarske mestne oblasti so zemlje kupovale od lastnikov, kar je ali vodilo v slabo prostorsko politiko, recimo si hodil šparati na zemlji, pa si kupil zaradi tega slabo zemljo, zemlja, ki je z razlogom poceni, ali pa si pač deloval negospodarno, torej nekdo je lahko izkoristil to, da ti kupuješ od zasebnikov zemljo, torej je špekuliral. Za zaključek sem sem na hitro dotaknil rdeči Dunaj, sem na hitro. Ne bom šel, nisem recimo po sebi sledil njegovemu razvoju, izpostavil bi sem neke njegove specifike, sicer pa te ideološke predpostavke vajmarske oziroma nemške SPD in avstrijske SPO so si na teh osnovnih ravneh so si zelo podobne, pri obojih je to dogajanje po vojni, revolucionarno dogajanje po vojnih, pri obojih gre za to, da se distancirajo od bolševističnih taktik in ekonomske zakone pojmujejo kot naravne, kot da bojo avtomatsko v bistvu se iztekle, nekako privedli do socializma, brez da bi kdorkoli sploh uspel opaziti. Prav tako si izdelijo neko zmedo glede menedžerskih in delovskih vlog v svetih. Socializem razumejo skoraj kot neko delovno etiko. Ampak je pa nekaj, recimo, razlik v konkretni situaciji, v kateri se znajde avstrijska socialdemokracija. Zato, da Dunaj se kot mesto, da je bilo ob koncu vojne v bistvu obglavljeno, ali pa oziroma obratno je bilo obtelešeno. Že v času imperija velik del funkcij Dunaja bilo simbolnih ali pa reprezentančnih. Tiste industrije, ki so bile pa razvite, tam so bile pa v bistvu razvite v funkciji do zaledja, ki ga je imel imperij. In zdaj s koncem vojne zgubi pač vse te funkcije, ki jih je imel kot imperialno mesto ali pa tudi kot recimo center z nekim zaledjem. Tudi avstrijska socialdemokracija nima, ne dobi dolgotrajne ali pa ne uspe obdržati dolgotrajne podpore na ravni celotne države, ampak samo na Dunaju. Na srečo je Dunaj tudi dežela, tako da lahko vsaj pobirajo davke in pač obdavčijo luksuz in to je recimo efektivno. Zanimivo je mogoče to, da je Dunaj pred vojno
v nekem gradbenem boomu. Torej, kolikor mogoče velik mest, ki je, ko vojaška tehnologija v bistvu naredi vsa ta obzidja neuporabna, se sprosti v bistvu pol neke zemlje v dost blizu centra mesta. In Duna je doživljal pred vojno nekaj, kar bi danes rekel, gradben boom ali pa danes bi rekel neko urbano prenovo. Kar pomeni, da je bilo v bistvu gradbeni delavc je bilo celo najpogostejši poklic delavca na Dunaju. Kar pomeni, da je bilo ful velik delavcev, brezposelnih delavcev na Dunaju, brezposelnih gradbincev na Dunaju po koncu vojne. Kar se odraža v bistvu na arhitekturni ravni na teh projektov. To je mogoče recimo ta glavna razlika, da Nemci prisegajo na te zidlunge, torej te sosedske, ki se pripenjajo na mesta, Dunajčani na hofe, ki so recimo obodne zazidave, spominjajo na palače, ker je velik teh brezposelnih gradbincev, oziroma ker jih je treba vse zaposliti, načrtno ne uvajajo tehnologiji v graden proces, ki bi zmanjšil potrebo po delovni sili. Torej v bistvu oni načrtno, njihov plan je v bistvu zaviranje racionalizacije gradnje. To se vidi mogoče tudi, da so projekti malo bolj ekspresivni. Mogoče je povezan s tem tudi, oziroma, tako pa če jaz interpretiram, da je s tem povezan tudi, da se ne razvije torej ta poseben odnos, ki je bil med arhitekturno inteligencijo v Nemčiji in recimo delavskim gibanjem prek teh nekih tehnoloških inovacij ali pa tehničnih inovacij, ampak da Dunaj zaposluje, arhitekte, ki jih Dunaj zaposluje, so v bistvu iz Wagnerjeve šole, ki so recimo zelo klasični buržoazni arhitekti, Plečnik, na primer, izhaja iz te šole. Torej, če bi malo dlje ostal na Dunaju, bi te tazga mogoče zgradil. Ja, torej, mogoče malo več omejitev na Dunaju, pa malo več prostora za te, ali pa ja, malo več potrebe za te simbolne funkcije tega projekta. Tako da se vidi tudi, vse stavbe so podpisane, imajo to ime iz zgodovine revolucionarjev. Ne. Na vidnem mestu piše, ne, kdaj se je začela gradnja, da je to zgradilo mesto Dunaj in kdaj je zgradilo in tako naprej. Kar je zanimivo pri Dunaju, torej ja, tehnološko so malo bolj regresivni, no, te projekti. Naprimer, veliko več se poslužujejo nekih komunalnih storitev, torej niso opremljeni na ta modernističen način, ne, ampak ne vem, kopalnice so skupne, jedilnice so skupne. In to ima tudi spet neko simbolno, ki mislim, da je stvarna, neko pedagoško funkcijo za avstrijske socialdemokrate, ne, da če že ne morajo delavci upravljati s produkcijo še, ne, ker niso, ne vem, stvari še niso zrele ali karkoli, ne pa vsaj se nekaj naučijo, ko bojo upravljali z reprodukcijo. In te delavci pol morajo tam upravljati s temi servisi. Ja. Na začetku sem omenil malo to aktualnost
teh epizod, pa bi mogoče natančneje se dotaknil, kaj mogoče je, mislim, na kakšen način so aktualne, ker mislim, da ni nekih naukov, kljub temu ne, da danes je stanovanjska politika mogoče v ospredju, kot še ni bila zelo dolg. Recimo imamo svoje ministrstvo. Mislim, da ni nekih neposrednih političnih naukov, ali pa vsaj jaz jih. To, s čemer zdaj zaključujem, ne bolj dajem kot nek razmislek mogoče za razpravo, kot nek političen zaključek, ki bi bil neposredno uporaben. Ja, najprej bi to omenil, da že pri naši trenutni obliki javne stanovanske preskrbe se pojavi nek vzorc ali pa nek pojav se to, kar je porazilo tudi pač vajmarske in dunajske projekte. Republiški stanovanski sklad je ravno zato, ker ne dobiva denarja, prešalto na stroškovno najemnino. Torej od neprofitne najemnine, ki je prej nizka, da bi lost sklad se reproduciral, je začel zaračunavati, ne vem točno, kdaj se ta sprememba zgodila, ampak se bo po moje še razširila. Torej je začel pobirati tako imenovano stroškovno najemnino. Najemnina, ki je dosti visoka, da pokrije stroške izgradnje, ne? Brez profita, seveda. Stanovanjski sklad pol hoče racionalizirati gradnjo, ampak kot vemo, ne, gradnja se ful težko racionalizira, še posebej, če ne gradiš kontinuirano, tako ves čas, če nimaš v bistvu stalnega pritoka zemlje. Če gradiš sem pa tja, v bistvu ni šans, da karkoli streamlinaš. Ampak začel se je to dogajati, ne. Torej, republiški stanovanski sklad je začel prehajati na stroškovno najemnino in zdaj se ta najemnina v bistvu ful povečuje, zato ker cene materialov in cene gradbenih storitev ful rastejo. Torej, že to boga stanovanjska politika v bistvu postaja nedostopna. Verjetno je pomembna razlika med vajmarsko situacijo in našo tudi to, da je tam, kar se recimo oblikovala ena zelo pripravljena skupina umetnikov ali pa arhitektov, ne. In danes pa je, čeprav imamo po moje vlado, ki je zaposlila največ arhitektov zadnjih ne vem koliko vlad, se ne vidi kakor, da bi se oblikoval neke generalne plane, generalne tehnične intervencijske modele. Kljub temu, da smo napovedali najprej 30 tisoč stanovanj, zdaj pa že 2000 na leto. Ne zdi se, da imamo tehnične kapacitete za to. Torej, ob napovedani povečani gradnji je direktor stanovanjskega sklada Republike Slovenije takoj v bistvu povedal, da nimamo kapacitet za to in predlagal, da se začne, da se predvidi tudi pač neko pripravo na to. Opozoril bi tudi, ja, glih mislim na prejšnji teden, ne vem točno na kjer dan, na kolumno Ane Podvršič za Ereš, kjer izpostavlja še neko značilnost recimo trenutnega današnjega sklicevanja na dunajski stanovanjski model, kjer pravi, ne, da je v bistvu zavajujoč, da je povojna zgodovina dunajske stanovanjske politike, torej povojna po drugi svetovni vojni, da je ta zgodovina v bistvu zgodovina postopnega popuščanja tržnim pritiskom, da vse, kar je dobrega, zdaj malo poenostavljeno to, kar pravi, ampak da vse, kar je, da tisto, kar ohranja dunajski stanovanski trg, kakor tok dostopen, je v bistvu vse zapuščina od teh eksplicitno javnih intervencij, ampak da obstaja zdaj vse več modelov, ki predvidevajo zasebne vire financiranja, te pa pač so vse manj dostopni in aktualna vlada zdaj je oportuno zelo dvoumna glede tega, ne, pač mešano se sklicuje na to, brez da bi razložila, kaj točno je ta model. Jaz pa mislim, jaz bi rekel, da zato, ker imamo trenutno dva programa,
stanovanske politike ali pa dva programa reforme stanovanske preskrbe. Eden je pod domeno Ministrstva za solidarno prihodnost, drug pa pod domeno Ministrstva za finance. In zdaj, protagonist tega Ministrstva za finance, protagonist njihovega načrta, so najverjetneje, vsi upam, staviti nepremičninski skladi. To se kaže, mislim, to tudi namiguje v intervjujih in tako dalje. To se kaže tudi, mislim, to, da imajo oni načrt mimo tistega ministrstva, ki je ustanovljeno ravno za reformo stanovanske preskrbe, da imajo oni načrt mimo tega ministrstva furati svojo stanovansko politiko, dokazuje tudi prenos zemljišč DUTB in v bistvu to, da so ustanovili pač čist nek nov organ izvajanja stanovanske politike, ki ima v bistvu neko ful veliko prednost pred ostalimi, ker je dobil velik zaston zemlje in tudi lahko tržno posluje oziroma mora celo. Vse to se dogaja v bistvu v nekem obdobju, ko so zemljišča ali pa zemljišča v urbanih središčih ali pa urbanih središčih na obali, v Ljubljani pa na obali, zrela za en nov cikl prostorskega developmenta. Po razpadu Juge smo mogli doseči neke pogoje, ne, da se lahko vzpostavil zdrav trg, zdrav nepremičninski trg, ne, za tuje investitorje. Najprej smo mogli urediti vse katastrske nejasnosti, to se je zgodilo zelo pozno v bistvu, v 2000-ih, ampak malo pride, mislim, z zaključkom denacionalizacijskih postopkov se to še ne zgodi, ne, v 2000-ih. Ampak malo pol pride kriza, ki ima tudi v bistvu neko konstruktivno vlogo glede tega, glede možnosti vstopa tujih investitorjev. In sicer tako, da v bistvu počist s temi lokalnimi developerji, ki so delovali kot neki regulatori ali pa neke v bistvu regulatori za vstop na ta trg. Tudi strukturno je značilno za gradbeno industrijo, zato ker je lokalna, zelo odvisna od lokalnega trga, da je zvezana z lokalno politiko. To se recimo s prejšnjo krizo odpravil. In v trenutnem ciklu že vidimo, ne, velik vstop mednarodnih developerjev, naprimer Corvin iz Slovaške, pa ne vem še kdo. Ampak mislim, da je prostora za neko produktivno rabo te zemlje še več, ali pa vsaj jaz mislim, da je to plan Golobove vlade, ali pa, ja, Golobove vlade, torej vsaj tako jaz razberem to, kar on, vsaj tako jaz recimo berem to njegovo stalno sklicevanje na višanje, na privabljanje kadrov, na sklicevanje na kako že reče, visoka dodana vrednost. Ker problem, stanovanjski problem ali pa stanovanjska kriza ni zdaj izključno recimo tema delovskega razreda, ampak je pa začne zažirati tudi pač v dohodke srednjega ali pa višjega srednjega sloja. In tukaj mislim, da se je in v to smer mislim, da cilja recimo ta del svoboda, del stanovanske politike, napovedane stanovanske reforme. Na drugi strani je pa v bistvu iz strani levice zelo težko se navezvati na nekega protagonista. Njime po moje zaradi specifike naše stanovanske krize težko se sklicevati na nekega protagonista njihove stanovanske reforme, zato ker je pač geografsko in demografsko ta kriza neenakomerno razporejena in učinkovita stanovanska politika pač bi morala biti usmerjena v bistvu v Ljubljano in s tem široka podpora ni enostavna. Hkrati mislim, da je še mogoče malo rezerve te široke te razširjenosti individualnega lastništva od jazminškega zakona, tako da, ne, ja, to so recimo, mislim, da pogoji, okoli katerih je pač odvisna po moje možnosti trenutne
stanovanske politike, ampak zaključam, mislim, ne vem pa, kaj leninističnega lahko zaključam pri njih, tisto, kar so zaključki, recimo, Wagnerja, ne, da je samo v Rusiji, samo v Sovjetski zvezi, mogoča stanovanska politika. Ne vem, če so v tem trenutnem, točno v tem trenutku pač na mestu. So pa res, je pa res. Tako. Res najlepša hvala. Zdaj imamo približno 10 minut za vprašanja. Prosim, da so kratka in zelo zelo zelo. Ja, prvo je ful banalno. Zakaj so ful na Dunaju ful te vleti krepo bohovo? To je nekaj, tako te kdo vapne na to? Ne, zato ker so iz OPEC in za OPEC je rabaš več rok in zato ker so hoteli zaposliti čim več rok, niso uvajali take tehnologije gradnje, ki bi zmanjševala v bistvu potrebo po tem manualnem delu, kako mi rečemo. Kvalificiranih delov. Kar je meni celo malo simpatično, v bistvu, da imaš planiranje regresije. Kako pa se je Dunaj soočil s to, kot ste rekel pri Nemcih, da niso naslavljali trga v smislu teh vhodnih surovin? Tukaj so imeli isti problem, ali to ni bilo? Mislim, oziroma, se je ta politika šla širše v smislu, da bi naslavljala? Ne, mislim, ne vem, če sem v kontekstu Dunaja recimo direkt prebral, da je to prav isto se zgodilo. Jaz sem pač sam vedno sklepil, da se je, ker ne vem, zakaj se ne bi. Mislim, ker ni na tem področju ni nič, kar bi omogočil Dunaju, da se izogne tem problemu. Tako da skoraj zagotovo so imeli isti problem. Je pa, ne vem, mislim... Ne, nič. Aha, mogoče je manjši problem v tej meri, zato ker so... Mislim, da je dosti zemlja so lahko, mislim, ceneji so, mislim, da dobili zemljo. Ceneji so dobili zemljo, ker je bila stanovanska politika v bistvu ful bolj, mislim, kompaktna, ok, sproščena je bila tista okoli tega božoaznega ringštrase, lažje je bilo planirati transport, mislim, da se je sprostili tudi neke te stare imperialne zemlje, tako da mislim, da so imeli vstopne stroške manjše. No. Je pa tudi manjši obseg Dunaj konca. Prej sem omenil te malo vključe. A je potem Wagner prevzel tudi neko to logiko tega vajeništva pri mojstrih, kako se mogoče to bolj prenesel, da se je vključevalo, recimo, v te zadnje projekte. Prenos znanja. Zihar govori tudi o tej lastnosti srednjeveških in Zihar jih tudi vključ v te bauhute, ampak zdaj se ne spomnim, a je v kakšni posebni obliki to bilo izveden. Je pa sam Bauhaus ima direktne reference na to in se pač oblikuje, mislim, pedagoški proces tudi oblikuje potem. Tako da vsaj na tej ravni, tudi recimo, če razmišljamo o Bauhausu kot tem ekstrapoliranem ali pa outsourcenem research krilu za vse Bauhute, je
ja, zihar ta naveza vajenec, mojster, je predvidena. Potem, recimo, razen v Frankfurtu, se mi tudi v Berlinu pol kakšni primeri tega in mogoče on Kufajsen tudi. Ja, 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 ja. Primerov je v večjih mestih. Jaz sem Frankfurt je najbolj tipičen, v Berlinu tudi. Mislim, da ste li ta obsobanja, ne? Ja, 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 sem to je... Ja, mislim, Wagner je imel cel Berlin čez, po moje dost dolg. Tavt je na neki točki šel, mislim, da v Magdeburg. Ampak to ni, to je recimo iz tistega obdobja pred tistim. In se vidi, ne, taj je fuleni. Ta je mogoče brzni na Dunaj, vsaj iz te neke romantike. Ker tle so... Tle so predvideni neki, ne vem, da je izračunan, površina teh vrtov je izračunana in se predvideva, ne, okay, koliko kvadratnih metrov vrta rab gospodinstvo, da je lahko samozadostno, ful je ta neka ruralna scena. Ni te tehnološke utopije, kot je v tem poznejšem obdobju. Kaj me zanima, a so se dejansko recimo za Frankfurt, bilo najmanj mogoče bolj znana scena, a so se te stavbe ohranile in se je potem gradilo okrog njih, ali se je šlo v kakšno narušenje in pregrajevanje, ali v kasnejšem obdobju pa drugi vojni? Mislim, ena so bile porušena tudi sem zaradi vojne, ampak ja, tudi se ja, rušil, se je dograjeval. Kako je bo še ostalo, pa kaj teh primerov, teh sekvencij? Ja, da, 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 da. Ne vem, mislim, da se, možno, da se celo niso, ampak da je, da je najemno razmerje bilo dedno ali kaj tazga vsem. Nisem pa zihar, kakšna je bila oblika. Je pa... Devog je bil privatiziran, ne? Torej, Devog je bil privatiziran in če je formalni lastnik teh stavb ostal, mislim, da je še zmer ostal, torej ni privatiziran v na isti način, kakor pri nas, ne, da je stanovalec odkupil, ampak na druge načine je privatiziran, s tem, da je pač pogodba dedna. Ja, lahko razložiš, še manj bolj ta diagram organizacijski, kaj pa čez nemče državnih znam. Ne, se jaz tudi ne. Dram je, da je ful zakompliciran. A je to neka izmetel med projektivo pa izvedbo, ali... Ne, ne, finančni tokovi, finančni. Finančni tokovi, pa kdo tvoga naroča. Ni, ker Devog je v bistvu potrošna zadruga ali pa konfederacija na državni ravni potrošnih zadrug, ta združenje socialnih gradbenih podjetij je pa na tej državni ravni združenje vseh Bauhuten, torej produkcijska zadruga in oni med sabo. Torej ta potrošna naroča od Dune, pomaga pač se nek stik z zunanjim trgom, tist, kar ni po družbenim pač naročenim materialom. Jaz se nam mogoče še rekel malo zanimljivo vprašanje. Zakaj točno so gradili v bistvu te kot polsatnijske stavbe? Pač, kaj se rekel, da so pa morali delati neke polstandardne stavbe, zakaj niso sem šli v neko bolj blokovsko gradnjo, a to sem bilo tehnično mogoče, ali... Ni fond, kak so bile bolj na tem... Ja, ampak pač moja vprašanja, zakaj se pač pojavljajo neke žarnosti ljudcide, zakaj so sam enostavno znižali ravno. Zvišali, aha. Pač, ko mislim, te gradnje, teh sosedstv, zakaj so potem gradili še zraven neka postanerne sosedske. V bistvu, ne vem, sem...
Vse niso te, ta sem taj podstaver, nisem podstaver, no. Taj primer recimo podstaver. Ja. Ampak, torej, zakaj niso zgostili? Ja. Ne vem, če bi jim pocenili tok. Ko vse en zakomplicira gradnjo. Mislim, da imaš, to mi pomislim, sem se spomnil, to recimo pogledi javni stanovanjski sklad, ne, je isto pred načelno, da recimo gradi do nizke, ne, stavbe, ja. Pogre recimo brdo, ok, razumem omejitev sredstev, ampak bi pa recimo verjetno mislim, da premisliti, da gradimo pač več, mislim, manj višjih blokov, da imamo potencial zemljišč imeti še na razpolago za leta kasneje, Ja, ampak mislim, da ni nujno, no, ni nujno, da nižji bloki imajo manjšo gostoto prebivalstva, ne, ker recimo če gledamo savsko naselje tleje, pa Župančičevo jamo kaj zraven, ne, čisto dve različni paradigmi. Eno je to je stolpnice, eno pa ta obodna zidava ima v bistvu dosti podobno gostoto. S tem da je lažji pač lažji graditi nižji. Zdaj sem pomislil, da mogoče tle je še kakšna ideja, ne vem, higijenskih standardov, kar se tiče gostote. Šole, pa tako? Tukaj? Mogoče se zato, mogoče zato nisko pomaj, da bi tle možno. Ja. Kaj je Nemče, ali je bilo glede tela? Kaj je, da? Pač, sestava tam, ne, je mogoče manj ugodna, višji gradni, še posebej v tem času, ko ni bilo sploh še to, kar zvito. Ja, mislim, ampak ni, jaz mislim, da čisto na ekonomski ravni ni, v visoko gradnjo može biti prisiljen z res izjemnimi pogoji, kar se tiče cene zemlje, ne, zato se pač v središčih mest to dogaja. Čisto na tehnični ravni mislim, da ni smelo. So pa ja, tudi servise je bilo mišljeno, da se gradi zraven. Mislim, so jih gradili zraven. Odvisno od zasnove. Ta princip... Vse sem govoril zidlungi, torej te soseske, ampak postopoma se gre tudi, vsaj ta mej gre tudi v ta princip satelitskega mesta, torej samo zadostna mesta, torej kot neko lokalno središče, tako da ima tudi te, mišljam, da ima javne servise zraven. Zidno mi pa manj, odvisno, koliko je dejansko zvezan z mestom. Jaz si smo bolj, še sem nekaj, da ti sicer pa tudi povezano s tem delom. Kaj misliš o kitajskem modelu slovanski? Zmeraj govorimo o slovenskem modelu slovanski. Ne poznam. Pač, ker tam imaš državo na načelo, ako vem, zemlje v last, pač je v državni lasti del, ampak ti lahko pač v bistvu gradiš kot privatni. Aha. V bistvu nič ne poznam, nič ne poznam, ampak... Sklepam, ja, no, ne vem. Pač, ki se zdaj je bila to, ki je pač to, ne vem, žgant, ne, kako je propadilo. Da so gledili in so upravili že, mislim, zgradili znanje, ki so upravili, pred da so to zgradili in bolj več. To sem nekaj slišal, ampak nisem nikoli, v bistvu nijem pojma, kaj se dogaja s trovanjem tam. Tam je bila ena. Ja, mene sem zanima, kaj bila tam bi pač omenjeno, da sami prepoznali ta problem, da so v bistvu te gradnje na mest delavski razred oziroma nižji svoj, so pač zadovoljevali nek višji srednji svoj. Pa me zanima, to pa pomeni, da je to neko množstvo prebivalstva, ki so v bistvu živeli v nekih zelo dotrajanih pogojih, da so recimo mogli migrirati. Pač skratka to, no, je, kaj točno se potem, je šlo za neke mase delavcev, kot recimo skoraj niso imeli pogojev živeti v Nemčijo, ki so mogli potem, ne vem, migrirati ali preživeti v nekem polururalnem okolju, ali? Ne, so druge načine stanovanske preskrbe. Mislim, govorimo o stanovanski krizi, ampak to, kar sem govoril o tem, kako so oni razočarani na tem, so razočarani točno na tem svojim projektom, naprimer. Stali so tudi drugi načini, ne vem, kar niso te najbolj, to so prav
najbolj eksperimentalni, najbolj... obstajajo so bolj klasični načini ali pa... da ti pomaga kupati, no. Jamstvo za kredit, pa take stvari, ja. To, mislim, večino stanovanske politike ni bilo, ni bilo take. Ta je pač... Ta je špica tega, ne. Ta je mišljen, da se razvije tle nekaj, kar je posplošljivo. Problem je, da ni bil posplošljiv. Ja. Ampak je pa šlo tudi, mislim, ja, živeli so v slabih, mislim, v mestih večinoma so živeli v slabih pogojih. Ok, žal, na tej točki moramo s formalnim delom zaključiti, tako da vas vabim, da debato nadaljujemo v neformalnem druženju. Hvala Uroš, hvala vam za obisk. Vas na naslednje predavanje, ki bo naslednji teden ob isti uri na istem mestu. Predavanje bo imel Lev Kreft o jugoslovanski kulturni politiki in planiranju. Hvala, najlepša hvala Placu za plac. In svojo hvaležnost lahko izrazite tudi z donacijami. Hvala. Hvala.